dobar večer svim. Hvala za povabilo, sicer jaz tukaj sem na mesto povabljenega Borisa Perša, ki je moj kolega in v tej svetovalnici za migrante, ki predvsem dela z organiziranjem šoferjev migrantov na terenu in v njegovem imenu se vas tudi pozdravljam, sicer je odsoten upravičeno. Tako da ga jaz nadomeščam, upam, da bom kos tej nalogi, ker sam vodim to svetovalnico za migrante in vsi problemi, ki se stekajo v to svetovalnico, so mi znani. Verjetno se večina od vas, ali pa marsikateri od vas tukaj sprašujejo, kaj je zdaj ta tema ima s prekarnimi oblikami dela, o katerih smo poslušali v prvem delu, ampak če bi prebrali tole beležnico enega izmed šoferjev, bi verjetno spoznali, kako hudičevo prekarno je to delo. Sicer je to pisal po naših tudi navodilih, pa beležijo vse možne kršitve, ki so mu dodale, pa tudi redno delo, tako da ja, veliko stvari so prekarne in ne samo glede delovno pravne zakonodaje in iz tega vidika, ampak tudi iz varnostnega, pa tudi eksistenčnega vidika je to delo šoferjev zelo prekarno. Kdo smo? Svetovalnica za migrante, sicer znotraj Zveze svobodnih sindikatov Slovenije, ena taka atipična oblika, organizacijska. Smo trenutno trije zaposleni, jaz pa Goran Zrnić pa Boris, ki dela z Zunki. Zdaj trenutno sta aktivistki tudi Sonja Šarec, Mojca Žibert, podpora pa Goran Lukić, pravna služba Zveze svobodnih sindikatov, med katerimi je bila Ana Jakovč, teh trenutno ni. Telefon brezplačni za vse naše uporabnike, pa tudi druge, ki se na nas obrnejo. Pa ta dva telefona, sicer tudi mobilni telefoni. Kdo so naši uporabniki? Ekonomski migranti, njihovi družinski člani in begunci in prosilci za azil. Jaz se bom posredotočil na ekonomske migrante, med katerimi so tudi šoferji. Kdo so pa ekonomski migranti, gradbeni delavci, vozniki, razni drugi kovinari, električari, čistilke, čistilci in tam ta en možakar, ki pride na črno delat. Tudi naši so uporabniki. Ja, kaj ste mislili? Ja, oziroma nedokumentiran. Sicer mi smo to delo izvajali skoraj leto pa pol kot zunanja storitev Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje. Mislim, da smo bili zelo uspešni in naše delo se v bistvu samo širilo, ne pa krčilo. Žal info.ca za tujce, ki je bil katere smo bili en tako rečem, zunanji del je ugasnila konec septembra letos in upam, da se bo čim prej še spet aktivirala in da bomo skupaj nadaljevali naše delo in to poslanstvo. Torej, osredotočimo se na šoferje. Ja, kaj počnemo za vse te ljudi, ki pride do nas? Komuniciramo z njimi na razne načine. Kot sem rekel, telefon, osebno, po mailu, na vse možne načine, kako se da komunicira, tudi po pošti. Zlasti šoferji, težko pridete v osebni stik, oči v oči, veliko krat se z njimi pogovarjamo po telefonu, pa izmenjujemo maile, to je to, pa SMS-e. Dežuramo,
Ваш час на Торино, на мобильном телефоне, за нас деловника часа є, в бисту деловник час є доручен, сице па не веля. Сега да не делимо на власну пест, се погосто посетујемо, беремо то, кар не разумемо, власти кобре за правно право и делно правно законодаје, социјално, тујско, кога сам реко, се посетујемо с тистими ки то боље познаје од нас и праксо па зло добро обладамо. Кај се тиче самих шоферија на терену, кај почнемо, гремо, то је теренско дело, јас па колеги смо већкрат ходили на терен, по целим аутоцесним крижу смо се сречевали с возники, кај то је једини начин, у бисту, да се добите з ними. По концу деловнега часа се веда, кај се они, возники се уставио по навади пред округ 6, 7, 8 уре, повечерјају и по навади гредо спат, не знам, али па надалио је вожње з магнетом. Справа аутоцесни криж на постојалишћих, погосто се з ними добимо туди на какшни кави, зменимо се на барју, грем скози барје, скози Словенију, кај то је редкост. Они возио по цели Европи, же да приде у Словенију, то је празник. По месец дни, два месеца, кај су роки, а јесте, разни постопки, там су роки, управни постопки, судни постопки, је треба некако скомуницирати с теми людьми, приде до документације, тако напреј, и све да се с ними добимо извен деловнега часа, на барију, на локовици, на ближњих постојалишћих, али па по пошти кучиле. Све да се участи добимо на так начин, смо на кашнем постојалишћу се збере множица округ нас шоферије и се поговарјамо. Понавади је там ен минер, ки рече не да се нич нардит, кај сте ви синдикати нардили за нас, сте кај спременили и тако напреј. И зачне некако нека врста поговора, мекчање, препичевање, да се некај се нарди и се да, испоставим позитивни примери. И се нам отпрејо и зачне обговорот како је во нивијих подјетих. И се веда там је все друго код па рожната ситуација. Но, при нашем делу па, жал, уготављамо кршитве. Са реко, купите дел всех тех успехов, и финанше, и успехи за дело, припада дел тега, те заслуге припада туди тей наши мајкни Светованци за мигранте, кар ненекно опозарјамо и пошилјамо директно, али па индиректно туди прияве разних кршител, дојаве, кјебо товарњак, такрат и такрат, тисто кад добимо с терена се да потребуємо напред. Већ ствари го сте лако пребрали на Facebook профилу, туди шофери имамо своје правице, там је кар некај, мислим, до 1800, мислим, да их је порадников тега профила. Но, кој видите, основни, а мудо, а прикто, кај је то? Ма весте кај је, може, слабо види. To su oblike magneta, sicer ih je veliko različnih. To je jedna osnovnih kršitev, kaj ti vidite gor. Zakaj? S tem magnetom se blokira tahograf in ne beleži čas vožnje, čas počitka, oziroma je vse, kot da je vaš čas počitek. Če bi pogledali od tistega fanta, ki je pisal, ko sem dobil
і спіс тахографські картиці, там він весь час почивав. Мало вожня, стало почити. Зараз упорабля се магнит, упорабля се двойна возникова картиця, там, кер се не може упорабляти магнит, але па обоє істочасно. Закай? Зато, да се та, то є тахограф, тук є режа за картицю. Ін се взамі картиця своя, се да от некега од старе мами, картиця возникова од ін тако напрей. Ін делаве се напрей вози. Закай? Да си взамі, да си подальша час дела, озирома час вожні. Ево, то є разлог. То па, рецімо, Тарина оготавля при своїх прегледах, найпри контролира те тахографські вложки, тук се отпрей па се да тахографські вложи, контролира тахографські вложи, контролира тут картицо, ім че оготови погосто па се ствари не дару. Оготовити, озрима се дару за нашу контролу, за кака в некотерих примерах су туди електронске, сведа да су далодеалци, кршители, ведно пред контролу, тако код допинчка, пред допинчку контролу, и не да се, в бисту, ведно оготовити, заисто па туди електронске наставитве пред тахографом, ке се електронско изклапля, шофер нич нима с тим. Iz kontrolnega nadzornega centra, oziroma od delodajalca, se po GPS-u sklaplja in vklaplja kontrola tahografa. Spravi, on nima nič, magneta nima. Kaj se lahko ugotovi samo s številom prevoženih kilometrov? Od do se vidi, da je prevozio 500 kilometrov, tam pa ni časa vožnje zabeleženega. Seveda, kakšne so še kršitve? Velikokrat ta delovni čas, ki ga oni sebi podaljšajo v neskončnost, recimo, to sem jaz počrtal vsakič, ko je ta uporabil magnet. In tega je še pa še. In na enem primeru piše, da je stal pred Parizom, naredil pauzo, tuk dan je pa seveda direktor ga kregal, ker ni vozil na magnetu. Udarila ga je letov, je šel, letov ga je padla na njega, na voznika med raztovorom, je šel, pač dobil 5 šivov, drug dan pa vrš čas delal na magnetu, torej kradil si je vršče. Cel dan pauze, 9 urno. In tako naprej, in tako naprej, spravi, tu ni odmora, ni počitka, kot pravijo, ta delodajalec je 24 urnega dneva je izvlekel 25 ur. Ko pa zahtevate svoje pravice, pa dobite takaj napad fizični, in to ni sicer tako pogosto, da se zgodi. Ali pa, ko nočeš podpisati kakega sporazuma, da ti delodajalec nič ne dolguje, da preneha delovno razmerje s tvojo voljo in zgodi se pač tole. Kako mi delujemo? Kako ščitimo te ljudi oziroma kako jim pomagamo? Kličemo delodajalca, to se ne pogovarjamo z delavcem, to z delavcem se pogovarjamo. Naši uspehi so v bistvu, z našim delom se promoviramo med njimi. Drugega načina organizacije tu ni. Ena, kako bi rekel, je kolateralna korist, ali pa recimo temu, da se oni organizirajo in da se tudi učlanjujejo v sindikat. Sicer, verjetno sindikat te članarine morda nima toliko neke velike koristi, ker so pogosto težki dolgotrajni postopki, tudi sodni in vsi drugi, ampak
Verjetno ta članarina ne odteka vsega tega, ampak samo organiziranost pa je to, da vedo, da so znotraj ene organizacije, ki jih lahko zaščiti, zagotovo je ena pridobitev za te ljudi. In da vedo, da se lahko obrnejo na nas, preden se karkoli zgodi. Ne pa, ko se veliko krat tudi za tiste, ki niso organizirani, se zgodi, da nas pokličijo prepozno, ko naredijo nekakšno neumnost, oziroma jaz jim pravim, vi orožje, ki ga imate pri sebi, take zvezke in vse, dokazila dobesedno z svojo neumnostjo, s tem, da ste naredili nezakonito varedno odpoved, in kar šli od delodajalca, čeprav imate vse možnosti, da izredno odpoveste in vse pravice dobite, vsaj pravno, se s tem zaprete vrata in greste, ste vi naredili, tisti, ki ste naredili napako. Kot pravim, pomagamo pri samem vstopu, ker se veste, za delavce imigrante je potrebno urediti najprej status, delovno dovoljenje, oziroma zdaj je to enotno dovoljenje za prebivanje in delo, pa vse eno je to enoten postopek, ki nekako gre po dveh poteh. Še vedno je neka vrsta, potrebno pridobiti neko vrsto delovnega dovoljenja, zlasti pa, ko gre za zaposlovanje delavcev iz Bosne in Hercegovine, tam pa še vedno, ker je sporazum, zadaj velja sporazum nad zakonom in seveda je potrebno pridobiti najprej to dovoljenje po sporazumu, ki je triletno, in potem se pa pridobi enotno dovoljenje za prebivanje in delo. In tukaj moram reči, da smo dokaj uspešni, pogosto krat jih izvlečemo maksimum, pogosto se jim zgodi, da so ali zamudili, ali pa recimo evo, konkretan primer, delavec je zamudil za uložitev za podaljšanje dovoljenja, vendar, ker se je s 1.9. spremenila zakonodaja, smo pač uložili naknadno po 1.9. in je izpolnil pogoje, imel srečo pač. In mi smo to ugotovili, da mu nova zakonodaja da možnost, kljub temu, da mu je poteklo delovno dovoljenje, smo ga rešili. Ali pa v enem drugim primeru, ko je šlo za delavca iz Bosne in Hercegovine šoferja, govorim samo o šoferih, ker če bi govoril o drugih, pa bi cel dan ostali tukaj. Ker šoferi so ena sicer večja skupina, ampak ne največja. Verjetno napoteni, pa tudi gradbeni delavci so verjetno večja skupina, kateri se morda manj sliši. Napoteni pa se. V enem drugim primeru pa smo že zavod za zaposlovanje opozorili na eno nedoslednost pri izvajanju sporazuma, ker so, morate, recimo, po sporazumu piše tam, da morate eno leto delati pri prvem delodajalcu, da bi potem se lahko zaposlili pri kateremkoli drugem. In vsem tem, ki jim je prenehal delovno razmerje pred enim letom zaposlitve, so pač razveljavljali dovoljenja, kar ni pravilno. Mi smo gotovili, da takrat, ko delavec ima pravico seveda do nadomestila, kljub temu, da je izgubil zaposlitev pred enim letom zaposlitve, ohrani dovoljenje. In to smo upozorili in ko smo upozorili v enem primeru, za katere sem jaz bil prepričan, da delavec ima pravico in potem so rekli, ne, nimaš pravico, pa jaz kar pravim, imaš pravico. Zdaj delavec je bil v zadregi, kaj zdaj, en govoril to, drugi to, jaz pa to in seveda mnenje ministrstva je bilo, da ima pravico in da je ohranil delovno dovoljenje. Zato je naša vloga tukaj pomembna med drugim. Včasih pa ne dobesedno, ampak res tim nekako dajemo življenje. Novo upanje. Kako še delamo? Prijavljamo inšpektoratu za delo, sodelujemo z inšpektoratom za delo, pa tudi z carino, ker v tem primeru najvišjih nadzira carina. Prijavljamo
kazensko ovadimo ali pa naznanimo kaznivo dejanje tudi za tiste, ki, za katere menimo, da so izpolnjeni določeni pogoji oziroma elementi kaznivega dejanja. In tudi pred kratkim je bil en epilog mislim, da je Mirsa, ti veš, koliko je obsojen, nekaj par let, mislim, da je. Ne. Obsojen je en kršitelj, v kazenski zadevi je obsojen. In seveda smo tudi pogostokrat priče v teh delno, na delovnih sodiščih, v delovnih sporih, smo tudi tam priče, sodelujemo z odvetniki, ker sami ne moremo biti, nimamo pravosodnega izpita, nismo niti pravniki, nismo sicer polupisani pravniki, eni pa niso. In sodelujemo z odvetniki, zagotavljamo dokazila, kakršna so pač na voljo. Kaj te je to? Ali manj ne vidite? In na tak način v bistvu poteka naše delo. Pišemo, rišemo, prijavljamo. In to je naše delo. Tisti sistemski problemi, ki so jih tukaj eni omenjali, so pač zakonodaja, ki pogosto gre korak za kršitelji, inšpekcijski nadzor, ki je pomanjkljiv tudi zaradi tega, ker nimamo kolektivne pogodbe za to panogo, ne, žal. Mislim, da je to velika pomanjkljivost, sicer obstaja kolektivna pogodba za obrti podjetništvo, ki ne vem kako se znajdejo prevozniki tam v obrtnem registru, ker prevozništvo je storitvena dejavnost, ni ta obrtna, ampak preko ne vem kakšnih, na kakšen način se znajdejo tam v obrtnem registru in potem velja kolektivna pogodba za obrti podjetništvo. Po moje, da je pa tudi kazenska zakonodaja morda ne ustreza, v pravi meri ne ustreza temu, kar se dogaja na naših cestah. In na cestah Evropske unije in širše, ker ljudje vozijo do Kazahstana, Moskve, naprej tam, v Sibiri. Tako da, kršitelj je ogromno, mi skušamo skraj z našimi uspehi se promovirati, ampak ne zato, da bi se promovirali, ampak da bi ljudem pomagali. In to je to. Hvala.